Evropska unija igra v mojem življenju res eno zelo, zelo pomembno vlogo. Zdaj, morda se sprašujete, kako posameznik izve vse, kaj se v Evropi dogaja, projekti, programi, karkoli. Jaz sem to izvedel preko Celjskega mladinskega centra in pa njihove točke Europe Direct Savinska, ki me je informirala o vseh dogodkih, ki jih prireja Evropska unija, o vseh programih, projektih, v katere se lahko vključim kot mlad prostovolec in pa seveda kot posameznik. Tako da se mi zdi to res ključnega pomena. Zelo vesel sem, da v Evropski uniji vidim težnjo po trajnostnem razvoju, kar se mi zdi, da nam prinaša zelo, zelo veliko spodbudno novico za vse naše zanamce, kar je res potrebno izpostaviti. In pa seveda, kje bi bili brez vsega Erasmus Plus projektov in pa projektov v okviru Evropske solidarnostne enote, ki potekajo za boljši jutri vseh posameznikov in pa seveda izkušnje, ki jih pridobiš na izmenjavi, ki je res ogromno, tako da si v bodoče še želim Evropo polno izmenjav, polno solidarnosti in pa polno novih izkušenj na vseh teh področjih.